Ja sem pač letalski meteorolog, s tem poslom se ukvarjam že več kot 20 let in bom zdaj v bistvu povedal nekaj o organizaciji dela in pa načinu dela v letalski meteorologiji, pa seveda tudi delil z vami nekaj mojih, lahko rečem, že kar dolgoletnih izkušenj. Zdaj najprej, seveda, so me na nekih teh menedžerskih predavanjih, če temu tako rečem, naučili, da se moramo vedno na začetku na delovnem mestu vprašati, čemu smo tu, ne? Čemu sploh počnemo to, kar počnemo, zakaj hodimo vsak dan v službo, kakšen je naš namen delati tega, kar delamo, ne? In zdaj, če govorimo konkretno o letalski meteorologiji kot taki, je pač naše poslanstvo zagotavljanje meteorološke podpore za odvijanje varnega, rednega in učinkovitega zračnega prometa, ne. Zdaj, od takrat, ko sem jaz začel delati, do danes se je tudi v tem poslanstvu marsikaj spremenilo. Na začetku se je govorilo dejansko samo o varnosti, a ne. Z leti se pa vedno več in več govori predvsem o učinkovitosti oziroma o gospodarnosti. Se pravi, so zelo pomembni postali tudi stroški izvajanja vseh dejavnosti na področju letalstva, se pravi od letalskih prevoznikov, letališč, kontrol zračnega prometa, pa tudi nas, ne. Povsod se teži k temu, da bi bili v bistvu čim bolj učinkoviti, gospodarni. Zdaj, poslanstvo se seveda uresničuje z delom na strokoven, kakovosten in učinkovit način, sodelujemo pa z izvajalci drugih navigacijskih služb, letalskimi operaterji, letalci in upravljavci letališč, ne. Zdaj, v mojem predavanju bom pač nekako na kratko opisal, kako to sodelovanje oziroma delo z našimi odjemalci, to so v bistvu odjemalci naših informacij, poteka. Zdaj, operativno delo poteka na tako imenovanem principu 24/7. Se pravi, meteorološka služba dela vse dni v letu, petek in svetek, podnevi in ponoči, a ne. Nikoli se ne ustavi, vedno se zagotavlja vse potrebne informacije, ker tudi zračni promet nad Slovenijo se odvija ves čas, nikoli se ne ustavi. Tudi za, ne vem, božič, silvestra ali pa za 1. maj, no. V bistvu je še celo, da je ta dejavnost malo specifična letalska, ne. Takrat, ko so vsi ostali na dopustu, so tukaj največ garane. Prav največ dela imajo vse navigacijske službe, pa letališki delavci, pa piloti, pa letalske kompanije ravno poleti, ne, ker se takrat največ potuje, tako da je tudi ta dejavnost je nekako sezonsko pogojena. Zdaj, delovne naloge, ki jih opravljamo na letališčih in pa za zračni prostor, so pač izvajanje meteoroloških meritev in opazovanje na letališčih, priprava posebnih produktov in opozoril ter izvajanje posvetovanj s posadkami, ne, briefing. Potem nadzorujemo tudi delovanje meteoroloških sistemov, o tem bo tudi nekaj več besed kasneje povedal. Pa v bistvu zelo pomembna je tudi ta naloga, da prevladujemo uresničevanje vremenskih scenarijev in popravke, ne. Se pravi, vsi vemo, da je vremenska napoved verjetnostna, ne. Da ni 100% zanesljiva nobena vremenska napoved na tem svetu, in je treba pač spremljati razvoj vremena in delati popravke, s tem, da poskušamo pač ujeti čim bolj bodoče scenarije vremenskega dogajanja. Se pravi, to se dela ves čas, ne. Ves čas se spreminja trenutno stanje z našimi napovedmi, popravlja napovedi in pač se teži k temu, da bi čim bolje opisali tudi bodoče razmere v atmosferi. Ja, zdaj, če se najprej lotimo meritev na letališču, a ne. Tukaj je ena skica, recimo konkretna skica brniškega letališča je tole. Zdaj, če bi mogoče samo tako na kratko, mislim, steza je dolga 3,3 kilometra, a ne. Potem imate pa tukaj ograjo, tako da cel ta kompleks letališča je velik, recimo tako v horizontalni razdalji kakšne 4 kilometre, ne. Zdaj, seveda mi izvajamo meritve na tem letališču. Ja, kje se pa izvajajo, ne? Recimo meteorološka postaja je tukaj dol, a ne. Tukaj je taka v bistvu klasična meteorološka postaja, vsi jih poznamo, ne. Se pravi meteorološka postaja z ombrometrom, z meteorološko hišico, ne vem,
raznimi senzori za debelino snežne odeje, temperatur v tleh in tako naprej. V glavnem, to je ena klasična meteorološka postaja, ki so posejane praktično po celi državi in tudi na brniškem letališču. Ne. Zdaj, kot zanimivost lahko povem, no, da recimo ta ograja je lesena, ne, to je pa zaradi tega, da povzroča čim manjši radarski odboj ali pa odboj na splošno nekakšnih valov, zaradi tega, ker je veliko na letališču nameščenih veliko navigacijskih naprav in v bistvu vsak tak objekt predstavlja neko motno, ne, za ta valovanja. Tako da je umeščanje v bistvu meteoroloških objektov v tak prostor letališča izjemno kompleksno delo in zahteva kar precej veliko ekspertizno, preden se tak objekt oziroma tako polje meteorološko sploh lahko kamorkoli postavi. Ok, bom bi rekel zdaj, ok, zdaj tukaj ta meteorološka postaja in to je to. Ja ne, še zdaleč ni res. Ne. Naslednja naprava, ko jo imamo, je tukaj dol. To je na tako imenovani poziciji Middle Marker. To je naprava, ki se imenuje celometer. Seveda vsi vemo, da je to naprava za merjenje meteorološke baze oblakov oziroma baze oblakov ali pa vertikalne vidnosti. Ne. To je ena taka škatlica, v kateri je laser in strelja v bistvu te laserske žarke proti nebu in meri pač odboj in s tem določa, na kateri višini se nahajajo oblaki. Zdaj, jaz nisem nek sicer ciljni strokovnjak za te celometre, imamo tudi kolega Luka Ravnika, ki se bo s tem ukvarja, mislim, da je nastalo eno predavanje na to temo, no. Ampak v glavnem to je ena precej pomembna naprava na letališču, ker je točno v tej poziciji, temu se reče pozicija middle marker, to je v praktično točki, v kateri se posadka v zadnjem trenutku lahko še odloči. To je tista točka point of no return, ne, kot temu rečejo. Tukaj se posadka odloča, ali bo zdaj šla v pristank, ali pa lahko reče go around, ne, se pravi, se ne odloči za pristanek, gre mimo staze in naredi še en krok, poskuša drugič, ne, recimo. Ne. To je točno v tej točki in točno v tej točki imamo postavljen celometer, tako da posadke točno vejo, kakšna je tam baza oblakov, kakšna je vertikalna vidnost. No, pol, na drugi strani, se pravi 4 km stran, imamo postavljen pa še en celometer. Ne, se pravi, isto napravo, enako, no, ne isto. To je pa zaradi tega, ker lahko pristajajo letala tudi iz druge smeri, ne, iz obeh strani se da pristajati, ne, in zato pač rabijo ta podatek tudi na drugi strani razletne pristajalne staze. Potem imamo nameščene anemometre, ne, se pravi merilce drogove in pa merilce za hitrost in smer vetra. To je tipična taka postavitev, merilca hitrosti vetra, drog, visok 10 metrov, roka in potem imamo na tem drogu dve napravi. Ena je ta merilec ultrazvočni, ne, na ultrazvok, drug je pa še tist klasični, na to poznate verjetno na šalčke, ne, ko se vrtijo šalčke. Ne. Ultrazvok je pač modernejša naprava, ki nima gibljivih delov. Je tudi veliko bolj natančna, pa lažje jo zadržovati. Ampak imamo oba tako zaradi primerjave, no, že, pa tudi ko v bistvu sta en drugno backup, ne, se pravi, če pride do okvare ene naprave, pač druga prevzame primarno funkcijo. Imamo še en anemometer na drugi strani, ne, tukaj dol, se pravi na obeh stranih, kjer se pristaja. Poleg teh naprav imamo pa zdaj še naprave za merjenje vidljivosti, ne? To so pa vizibilimetri, te naprave izgledajo pa približno takole. O merjenju vidljivosti bom povedal pa mogoče malo več. Zdaj še mogoče ena zanimivost, no? Tale drog zraven, ne? Tole je naprava sama zraven, pa še en drog, pa klena palčka gor, ne? Kaj zdaj to, zakaj zdaj to tam zraven stoji, ne? To je zdaj v bistvu ta primer, kaj je zdaj nekje teorija, nekje pa praksa. Ne. Kaj se nam je v praksi dogajalo, je to, da so se doskrat tukaj gor na to napravo usedili ptiči, ne, kakšne kanje ali pa kakšne vede, ne, in so potem v bistvu z repom prekrile merilc in se je recimo na tak lep dan, kot je danes, ne, začela umetno pojavljati megla, ne, oziroma je začel javljati inštrument napako meritve, ne, da je nastala neka magla, mi smo gledali tam, da bi bil, kaj se dogaja. Ne.
Tem smo šli pa parkrat z avtom to pogledati, smo videli, da pač so to ptiči najdeli kot eno pozicijo, kako opazovalnice. In zaradi tega smo izraven namestili v bistvu še en drog, ki je še višji. In seveda, ptiče grejo na najvišjo možno točko, zdaj sedijo hle gor. No. Mislim, to so taki ti neki te primeri iz prakse, no, kako je v bistvu, se pravim, no, nekje papir, ko vse prenesli, kot temu rečemo, nekje pa pol v bistvu delo na terenu, pa meritvo na terenu, ki so mnogo, mnogo bolj zahtevne, ne, kot pa kot po laboratoriju, recimo. Pa imamo še en visibilni meter na sredini, pa še enega na koncu. Ne. No in seveda vse te podatke je treba spraviti nekam, ne. Zdaj, če se to meri nekje v tem meteorološkem polju ali pa polju letališča, tukaj imamo v stavbi, kjer se zdaj tudi trenutno sedim, ne. Imamo svoje prostore, notri tehnična soba, tukaj imamo svoje optično mrežje in vse te podatke zbiramo v realnem času, jih obdelujemo tukaj v tej tehnični sobi in potem pošiljamo kontroli zračnega prometa, upravljalcu letališča, mednarodno izmenjamo in tako naprej. Tako potekajo te meritve na letališčih. Ne. Zdaj, kot še ena zanimivost bi povedal, no, tole je drog, kjer imamo to našo spletno kamero, ta je nižji, ne. Ta ima višine, sam mislim, da je na 4 metre, ne. To je pa zaradi tega, ker imamo spet to, ta pogled, ne. Recimo, kot da bi bil v letalu, ne, pilot, ne, nekak teh 4-6 metrih, ne, to je približno višina letala in da imaš dejansko pogled na stezo. Vse posnetke te kamere so javno dostopni na spletnih stranih Agencije Republike Slovenije za okolje. Ne. Še ena zanimiva stvar je, da v bistvu mora biti seveda, treba poštevati vse varnostne standarde, in te naprave štrlijo so v okolici letališča, vzletno prestajalne staze in štrlijo ven. Na, ne. In zdaj lahko se zgodi, da bi recimo letalo, ki bi zgrešilo stezo, ne, se zaletelo v kakšen tak drog, kakri tazga. Ne. Zato so vse te naprave na lomljivih podstavkih, ki so atestirani. Ne. To tako nekako takole zgleda. Imate tukaj vijake, ne, ki so v spodnem delu nekako priščipneni. Ne. Zdaj, zaradi tega, da manjša v bistvu to trdnost. Ne. Zdaj, če preleti recimo letalo in se bi zaletelo s krilom v ta stebr, ne, bi se ta stebr samo prevrnil, ne, bi padel. Ne. To je v bistvu vse atestiran z vsemi certifikati, to so prav preizkušeni te vijaki, no, in mislim, načrtovanje opreme na letališču je zelo zahtevno, no, to je bilo zdaj v bistvu, kar se hotel dejansko povedati. Ne. Prav, ja, zdaj pa glede na to, da je to strokovno predavanje, a ne, strokovnega društva, bi mogoče malo teorije, kako se izvajajo meritve na letališčih. Ne. To tisto, sem prej rekel, da imamo vizibilmetre. Ne. Se pravi, tukaj gre za nek laserski žark, na drugi strani je pa sprejemnik s fotodetektorjem. Ta razdalja med tema dvema napravama je pa tam 100-150 metrov. Ne. Se pravi, na taki razdalji v bistvu se pošilja laserski žark in potem se gleda, kakšna je oslabitev tega laserskega žarka na te razdalje in iz tega se da zračunati dejansko meteorološko vidljivost. Ne. Kako se pa to dela, bom pa zdaj kratko razložil. Ne. Zdaj, meteorološka vidljivost je po definiciji Svetovne meteorološke organizacije definirana kot kako daleč se vidi črn objekt primerno v velikih dimenzij na svetli podlagi. Ne. Se pravi, da imate vi nek črn objekt, v zadnji je recimo belo ali pa svetlo, ne, modro nebo ali kakorkoli, in zdaj tisti objekt premikate in gledate, koliko časa se ga vidi. In pa rečete, aha, vidi se, ne, 15 km, se pravi, vidljivost je 15 km. To je neka definicija meteorološka vidljivosti, se pravi, črn objekt na beli podlagi. Zdaj, seveda, tukaj imamo pa inštrument, ne, zdaj tukaj ne moramo gledati, znam, črnega objekta na beli podlagi. In druga definicija za meritve je, Svetovna meteorološka organizacija je pa, kdaj pade v bistvu, se pravi, ta jakost svetlobe na 5%, začetne vrednosti. Ne. Se pravi, ko pade jakost svetlobe, vira svetlobe na 5% pri, ne, 2700 kelvinih ali nekaj tazga,
na 5% začetne vrednosti, to je potem vidljivost. Ne? Temu se reče MOR, oziroma Meteorological Optical Range, po angliško. Ne? Zdaj, in zdaj, če pogledamo, kako je to odvisnost, no, to je zdaj ena taka formula, ne? Recimo jakost na neki razdalji X, ne? Je začetna jakost, potem je pa nek eksponent z tem oslabitvenim koeficientom sigma. In to sigma v bistvu meri ta naprava. Ne? Ta naprava v bistvu meri sigma. Ne? Zdaj, če ostavimo to enačbo teh 5%, ne? Se pravi rečemo, aha, kdaj pade zdaj, kdaj pade zdaj v bistvu na 5% začetne vrednosti ta signal, ne? Dobimo na mesto razdalje x, pač neko vidljivost v. Ne? No, zdaj, kaj se lepo ta C0 se lepo okrajša in potem, če to logaritmiramo in tako naprej, dobimo v bistvu precej enostavno enačbo, kako se izračuna meteorološka vidnost s pomočjo te naprave. Ne? Zdaj, drug problem je pa seveda ponoč. Ne? Zakaj? Zato, ker ponoč pa ni svetlega ozadja. Ne? Zdaj, kako bomo zdaj mi gledali črn objekt na svetli podlagi ponoči. Zato je definicija vidljivosti ponoči vezana na jakost luči. Oziroma tudi recimo na stezi, ne, so stezi, vletno pristajalne stezi so nameščene luči. Ne. Zdaj vsi vemo, da če vozimo z avtom, ki ima prižgane luči, ne, se dlj vidka, pa če vozimo z avtom, ki ima ugasne luči. Ne. Zdaj, kako pa izračunati, kakšna je vidljivost pri prižganih lučeh, ne, je pa pol v bistvu malo drugačna formula. No. Tukaj pridemo pa takole, ne, do take formule, da imamo v bistvu nek faktor svetilnosti teh luči, to je ta faktor I, ne, oziroma ta podatek I, pa potem spet ta oslabitev žarka, ne, in potem gledamo, koliko je osvetljenost te luči v našem recimo v našem fotodetektorju, ki je v tem primeru oko. In zdaj nekako so teoretično dobili tole enačbo, ki pove, da je kakšna je minimalna še potrebna osvetljenost, ne? Se pravi, koliko more padati te svetlobe na naše oko, ne? Da oko ta objekt še zazna. In to je to so nekaj dela tam, nekaj po vojni, ne, to je malo v bistvu, ker čim so tele logaritmi, pa vidimo, da je to nekaj precej empirična formula, ne. Ampak to je pač neka definicija te mejne vrednosti. V temu logaritmu noter nastopa pa tale faktor BL, to je pa background luminance, se pravi, odvisna je od osvetlitve ozadja. Zakaj spet to pomeni, ne? Recimo eno, če imate vi prižgano baterijsko svetlilko po noči, ko ozadje temno, bo veliko bolj vidna, kot pa če imate prižgano pod dnevi, ne, ker je ozadje svetlo. In ta background luminance pomeni, koliko je zdaj ta osvetlitev ozadja in od tega je odvisno pol, kako dobro se bo tisto naše svetilko ali pa recimo luči na stezi videla. Ne. No, zdaj, če zdaj spet te malo skumuliramo te dve obidve enačbe, dobimo ne eno tako odvisnost. No. V bistvu, kako je meteorološka vidljivost povezana s tem R, ne, to je pa vidljivost pri prižganih lučeh, če temu rečem. Ne. In dobimo pač neko formulo, da se da, kako se da to izračunavati. No, seveda, to napočnemo na roke, a ne? Zato imamo pač računalnike in avtomatsko obdelavo podatkov v tem sistemu. Pa, če gremo naprej, na meritve na letališčih, no, tole je barometer. Ne. To je ampak to še bom klasičen. Tega sem kot neko zanimivost pokazal, enega imamo kle bolj iz teh pedagoških razlogov na letališču. Postavljam ga tukaj noter, vidite, je še tist klasičen živo-srebrni barometer, živim srebrom. Tist, ko so nas učili v srednji šoli, koliko milimetrov se dvigne tale stolpec, če je zračni tlak 1023 milibarov, in cele tale noni. In se potem učita to višino in potem so včasih delali tista preračunavanja, ne, pri zaradi raztezanja živega srebra, so delali popravke pa zaradi kapilarnega dviga in tako naprej. No, in se je bil to cel postopek teh tabel, da so dobili zračni tlak. Seveda, danes se to ne počne tako, ampak se počne takole. Tole je v bistvu en digitalni barometer, piezoelektričen,
kjer v bistvu ta podatek dobimo dejanskega zračnega tlaka na drugo decimalko, natančno, ne, izračuna oziroma ga zmerjenega. Ne. Zakaj sem pokazal še barometer? Zato, ker je to v bistvu en ključnih inštrumentov na letališču, ker je komplet altimetrija, se pravi določene višine letal, odvisnih od tega inštrumenta. Ne. Ker, ker seveda inštrumenti v letalu samem se kalibrirajo glede na dejanski podatek zračnega tlaka na letališču. Zato imamo vsaj dva, ti dva inštrumenta, ne? Če en slučajno srkne ali pa če ima kakšne napake, da je drugi za backup. Zdaj, mogoče bi se lahko človek vprašal, zakaj pa letalci ne uporabljajo GPS-a, a ne? Zakaj pa še zbiram se tlele zabavate s temi barometri? Ja, zaradi tega le, ne. To je pa ena zgodba, ki je zdaj v bistvu aktualna zadnjih nekaj let, ne, temu se reče Space Weather. Svetovna meteorološka organizacija definira Space Weather kot fizikalna stanja in pojave v naravnem okolju vesolja, ki vključujejo tako Sonce kot medplanetarna in planetarna okolja. Ne. Zdaj, ves čas nas, predvsem Sonce, ne, ker je naša najbližja zvezda, bombardirajo in z sevanjem in z delci in tako naprej in vse to vpliva na tudi na nas, pa na našo atmosfero, ne, zato nastane severni sij, zato imamo mi magnetno polje, ne, da nas ščiti pred tem sevanjem in tako naprej, ne, in v bistvu, ampak zdaj pa to raca v problem v letalstvu, ne, zakaj pa? Zaradi tega, ne, ker se veliko leti čez polje. Vemo pa, da na poljih je so magnetne silnice v bistvu nekako zgoščene in tam na poljih v bistvu imate ponora, ne, v bistvu tega magnetnega polja Zemlje in tam je magnetno, je v bistvu ta zaščita precej slabša. Zdaj, kaj se recimo neko letalo, ne, ki leti, zdaj, ko imamo te long haul flighte, ne, ki je to že možno, takole, ne, recimo, če gre letalo iz San Francisco nekam v Deli, a ne, gre čez pola, ne, včasih so pa takole naokrog, ker so mogli imeti umetne postanke in so mogli tankati. Zdaj pa so že te long haul flighti toliko dolgi, da jim toliko so dobra ta performanse teh letal, da dejansko se ne rabijo stavljati in letijo direktno čez pole. Zdaj, če pa letijo direktno čez pole, so pod vplivom tega Space Weatherja. In seveda, zdaj, če imate vi Sonce kot našo najbližjo zvezdo, vi imate tukaj Zemljo, magnetni polje, ki nas nekako ščiti, ampak še zmeramo, v bistvu se dogajajo te izbruhi, ne, korone in ti delci pridejo do nas. A zdaj, ja, kaj pa je zdaj s temi delci, ja, niso najbolj zdravi. Ne. Zdaj, če pogledamo, kaj vse se dogaja na Soncu, a ne, mi imamo malo v bistvu se pravi izbruhe te sončeve korone, lahko imamo te neke sončne plamenice in tako naprej, ki potem v bistvu ali pošiljajo neko plazmo, ne, ali pa te energetske delce, se pravi kakšne protone, elektrone, ne, in te lahko se pospešajo in pridejo praktično, ne vem, z 20% svetlobne hitrosti do Zemlje, a ne. In če te delci v bistvu začnejo pol v bistvu prodirati, ni to najbolj zdravo. No. Tudi, če kaj le pogledate vpliv, ne, ima to v bistvu, imajo te delci vpliv tudi na, lahko na potnike, ne, na astronaute. To je v bistvu obsevanje, ne, na nek način z nekaj visoko energijskimi delci, kar seveda ni najbolj zdravo. Seveda, tele, če so brezmasni delci, ne, ali pa valovi, ne, valovanja, potujejo do zemlje samo 8 minut. Ne. No in vsta vpliv Sonca seveda vpliva na komunikacije, na avioniko, na elektroniko, na radarje in tako naprej. A ne. In tudi seveda na pozicioniranje. Ne. Zdaj, ker v bistvu ta ionizacija, ki se dogaja v atmosferi, te ionizacijske plasti delujejo kot neke leče. A ne. In zaradi tega vam GNSS, se pravi sistemi za navigacijo, lahko daje dosti veliko napako. In tle pa seveda
mora biti zadeve na par metrov natančne, ne, ali pa še bolj. Zdaj, zaradi te ionizacije pa lahko nastanejo tudi večje napake in zaradi tega se še vedno uporabljajo standardni instrumenti kot meritev zračnega tlaka. Ne. Tako da te GPS naprave oziroma te naprave za globalno navigacijo so pač včasih delajo z večjo ali pa včasih z manjšo napako. Tega se treba zavedati. No. In to je vpliv je pač v bistvu zrak sonca. Ja, obstajajo, no, zdaj obstajajo neki svetovni centri, ne, ki dejansko dajo neke svetovalne oziroma advisory informacije glede obsega jakosti teh sončne aktivnosti, ne, ki lahko vplivajo na high frequency radio komunikacije, na navigacijo ali pa na to sevanje, kako sem premenil, z samimi delci. Ne. In zdaj teoretično, seveda to recimo letalske kompanije te podatke dobijo in se lahko tudi odločijo. Ne, ne bomo zdaj leteli danes čez pol ali pa bomo počakali, ne vem, da to mal mine, ne, zaradi tega, ker ima to vpliv v bistvu na našo posadko ali pa lahko se zgodi kje na poti. Ne. Tako da to so te zdaj te svetovalne advisory informacije, ki jih svetovni centri zdajajo. Enega ima tudi Evropa, imenuje se Pegasus, gre pa za konzorcije parek držav, Finski meteorološki inštitut je pa leading partner v tej zgodbi. Nisem dodal teh linkov, ampak zdaj, če bo kdo, če koga zanima, ne, tipka Space Weather Center, vsake tazga, pa po moje Google hitro najde. Ja, pa to, no, to, kar sem rekel, stalo nadzor, ne. Tudi kaj tazga se nam zgodi na letališču, ne. Gle za en, spet primer iz prakse, ne, za en udar strele, ne, v naše elektrokomunikacijske omarce, ne. Zdaj, varnost letenja v nebenem trenutku ne sme biti ogrožena, ne. Tudi, če se kaj tazga zgodi, ne. Zaradi tega imamo na letališčih plana neprekinjenega delovanja, ne, ki jih tudi redno preverjamo, ne, vsaj enkrat na let, če ne večkrat. Ne. Gremo skozi vse postopke, se pravi, tako ekipe, ki delajo na letališčih, kot pač tisti, ki pripravljajo te postopke in se preverja, recimo, ok, recimo scenarij, ne, skuri se te električna omarica, kaj boš zdaj naredil, ne, koga boš obvestil, kako boš obvestil, kakšne imaš procedure rezervne, ne, kako boš zdaj v bistvu upravljal naloge, ker neki inštrumenti te ne bojo delali in tako naprej. No. Te zadeve se gremo zelo resno in jih zelo resno jemljamo predvsem zaradi tega, da se zagotovi, kar se da najvišja stopnja varnosti. Zaradi tega je potrebna tudi prisotnost meteorologov na samih letališčih, ne. Če bo samo avtomatika enkrat, ne vem, ko se bo to zgodilo, ne vem, bi bilo treba čez drugače v bistvu dizajnirati kompletne sisteme, ne, pa PKP pa tako naprej. Ok, zdaj to je bilo, kar se opazovanj tiče, no. Kar se produktov tiče, ki se dnevno pripravljajo, so v standardnih oblikah informatih, v grobno se delijo na pač meritve opazovanje, vremenske napovedi, opozorila, pa izvedene neke produkte za vključeno oceno vpliva na neko dejavnost. Predvsem to je zdaj zadnje leta zelo star pomemben, ne, se pravi, da imaš ti že, ne da daš vremensko napoved, ne, ampak da daš v bistvu že nek produkt, ki ti pove, aha, vremensko stanje, ki bo jutri, bo vplivalo tako pa tako na mojo dejavnost. To je to za vključeno oceno vpliva na neko dejavnost. Ne. Zdaj, konkreten primer je tak, tazga produkta je ravno ta e-gafor, o čem bomo danes še govorili, ne, kjer imamo v bistvu že v bistvu oceno vpliva na določen tip letenja. No, o tem bo več sicer Saša povedal, čez, ko bom jaz zaključil, ampak to je tak izvedenih produktov, se pa dela več tudi na še kakšnih drugih izvedenih produktih. Formati so standardni ali so alfanumerični, predpisani grafični formati, pa standardizirani formati za izmenjavo, recimo kakšni XML, GRIP2, pa take, v bistvu ti standardni industrijski formati. Zdaj, tole je recimo en še tak ostanek preteklosti, če temu tako rečem, recimo kodirano napoved za letališče, ne, tukaj gre za Mariborsko, Ljubljansko letališče, ne vem, to 250-15 kt, pomeni, da bo veter pihal iz smeri 250-15 vozlov, ne, noc, kot TSRAP, Mintan, Dostorom, Mitre in tako naprej. V glavnem, to so neke kodirane, šifrirane informacije, ki jih znajo meteorologi pripravljati, seveda uporabniki pa brati predvsem piloti. Potem pa rišemo take karte, recimo to je karta za tako imenovano vizualno letenje nad Slovenijo.
nad Slovenijo so narisane kot neke zračne avtoceste ne, in v bistvu za vsako tako avtocesto ocenjujemo, kakšni so pogoji, da se tam lahko leti, a ne, spomeni, da je pač ruta zaprta, pomeni, da je open, ne, da je odprta, vmes je stale pa nekaj vmes, ne, in vsak tak kvadratek predstavlja naslednji dve uri, ne, se prav taka napoved se pripravlja za 6 ur naprej, a ne, in zdaj je pač nekdo, ki bi razvretil iz, ne vem kaj, iz Novega mesta v Beljak, verjetno tega ne bo delal, ker pač ne bo mogel prijeti čez treče z Alpe, ne, ker so oblaki, ne, in tako naprej. Ena primer nižinska karta, no, no to ni nižinska karta, to je karta značilnega vremena ali pa pomembnega vremena nad Slovenijo za pilote. Pa samodejno produkcijo, no, recimo, to so neki produkti, ki jih v bistvu v ozadju produciramo, tipična karta vetrov, a ne spet standardizirana po nekih standardih. Tukaj imamo recimo karto oblačnosti po višini, a ne, te sivine predstavljajo količino oblačnosti, časovna os. Tukaj le spodaj je pa v bistvu napoved termike, ne, se pravi, to pa je v bistvu napoved za jadralne letenje ali pa za jadralne padalce, ne, se pravi. Tukaj, čeprav Aladin kot meteorološki model ni nehidrostatičen, mi z neko parametrizacijo ocenimo, koliko bo močno dviganje in v bistvu napovedujemo ta dviganja za nekaj dni naprej, zato da lahko jadralni letalci pač to uporabljajo pri svojem letenju. To je še en primer, no, ta zdaj s tem, kako se tole dobro vidno. To je pa zdaj čist konkretno, to je zdaj pa radarska slika radarskega kontrolorja kontrole zračnega prometa. Ne. Vsaka taka pikca, ki je tle gor, ne, je eno letalo z nekimi atributi. Ne. Zdaj mogoče glede na to, koliko je malo prometa ali pa relativno malo prometa na naših letališčih, si mislimo, da je pa naš zračni prostor v bistvu ni toliko zaseden. Je pa v bistvu je najbolj zasedenih zračnih prostorov. Ne, še posebej polet, zaradi tega, ker gre ves promet od severa proti jugu. Ne, se pravi, cele selitve narodov so v poletnem času iz severa Evrope proti Grčiji, Turčiji in tako naprej. Ne, in je ogromno prometa ravno na te osi. Ne. In zdaj, zdaj, kaj smo mi naredili? Ne, v bistvu, tlele, mogoče, če se vidijo, so neke sivine. Ne, to je naša, v bistvu, to je naša ARSO, oziroma radarska slika, ki je v bistvu kot ena izmed podlag, ne, ni toliko izrazita, na radarske sliki kontrolora zračnega prometa. Kar je pa bolj zanimivo je pa tole, da so tele konture, a ne, oranžne. A ne. To je pa izračunan premik te, recimo, te nevihtne konkretne celice, ne, kam se bo v naslednjih parih minutah, ne, 5-10 imamo intervale, premaklena. Ne. Zakaj je to pomemben? Ker zdaj recimo, če radarski kontrolor, recimo to letalo, ki je tukaj to pikso, ne, bo zdaj usmeril v to smer, ne, zdaj on ve, da če ga bo usmeril sem, da bo ga zapeljal direktno v nevihto noter. Ne, in da to mogoče ni najbolj pametno. Ne, zaradi tega ima v bistvu ta situational awareness, ne, prav se prav ta zavedanje, ker nevihte so seveda problem v letenju, ne, to je ena od glavnih nevarnosti. Tako da ja, tudi poleg v bistvu nekih produktov, ki dela, da so zelo pomembni tudi te meritve, ne, recimo radarske, pa nowcasting sistemi se temu reče. Ne. Tako da ja, zdaj smo pri teh opozorilih. Ne. Za zračni prostor, pripravljena opozorila za nevihte, za redenitve, turbulence, vulkanski pepel, radioaktivnost, pa vetrovno striženje. Na letališčih ne, pa opozarjamo na močan veter, spet nevihte, močno sneženje, žled pa posvojene padavine. Ne, to so te v bistvu nevarni vremenski pojavi, a ne, a za zračni prostor ali pa za sama letališča. Ja, pa to še zdaj aktualno, no sem danes vzel tole karto, vulkanski pepel. A ne, tole je zdaj v bistvu tale La Palma, ki te dni v bistvu bruha, a ne, v bistvu so tele črtkane črtice predstavljajo v bistvu položaj pa višino vulkanskega pepela, ki je posledica izbruha tega vulkana. Ne. Kle, prav visok nasega, no, kjer vidim do flight level 140, to je v čevljih, 14.000 čevljev, to je krat, po mene, 4-5 tisoč metrov, ne, tam, kjer, ja. 3,
štir pa pol, ja, 4 kilometre pa pol visoko. No, do tja nekako sega v bistvu ta vulkanski pepel. Ne. Se pravi, letala, ki bojo šla mimo, s tem ne bojo imela problema, ampak seveda to morajo meteorologi s svojimi transportnimi modeli seveda zračunati. Ne. Te karte pripravlja konkretno za ta vulkan meteorološka služba v Franciji, Meteo France. No, mi pa izdajamo take karte, ne, recimo ta levo zgoraj je karta nevarnosti za zaledenitev. Ne. Vsi vemo, da je nabiranje ledu na krilih ali pa na avioniki lahko problematično in klepač v bistvu izdala bilo neko opozorilo, da bo na nekih določenih višinah v tem delu Slovenije možnost nabiranja ledu. Ne. Druga zgodba so nevihte. Nevihto začnemo spremljati, tukaj na sredini noter piše ARP, ne. To je Airport Reference Point, ne. To je v bistvu središnja točka letališča. Ne. Ko se začne nevihta blizu letališču, mi začnemo spremljati, ko je 30 km stran. Ne. Od takrat naprej jo spremljamo in vsak ta kolobar pomeni neke procedure, neke akcije, neke opise v procedurah dela, ne, kako spremljamo to nevihto, kaj se dogaja zadi. Ne. Se vprašam. In potem, ko pride znotraj tega radija 5 km, ko je značen za rdečo, ne, je na letališču full stop. Se pravi, se ustavijo vse operacije. To je pa mogoče, ne vem, če se vam že kdaj zgodilo, pa se vam mogoče še bo, ne. Ne boste že pristali, pa boste sedeli v letalu, pa ne boste šli ven, ne. Zunaj bo pa držala, bo pa bliskal, ne. To je zaradi tega, ker so takrat, ko je na letališču nevihta, ne sme v bistvu izvajati nobena dejavnost. Ne. Takrat se vse ostalo. Ne. Zakaj se pa vse ostalo, je pa spet v bistvu bil že primer v preteklosti. Ne. Ker te fantje, ki hodijo, ali pa tudi dekleta, ki hodijo okrog aviona, pa kufre premetavajo, ali pa ne vem, skrbijo za skrbo, letal imajo vsi radijske postaje. Ne. Presep. In zdaj tam seveda glavna preščat je manevrska površina, ki je odprta, ne, navzven, ne, tam ni nobenih ovir, karkoli, in smo že imeli 2 udara strele v človeka, konkretno na letališču. To niso heci. Ne. In zaradi tega v bistvu je zdaj to pravilo, ne, da bok ne daj pa tankati gorivo, seveda. Tudi prepoved tankanja je. Tako da je, v tem, ko je nevihta v radiusu 5 km, je pač so vse operacije na letališču ustavljene, ne, kar se tiče krcanja pa potnikov, pa izhoda potnikov, pa oskrbe letala. In to lahko včasih traja tudi malo dlje časa, ampak imejte v mislih unje ljudi, ki so zunija, ne, ko boste čakali pa bentil, ne, ko boste kakšen let, ki bo povezoval zamodila, ne, da odzadi pač so pač neki varnostni standardi, ne, in da so se že dogajali primeri z nesrečami. No, seveda, potem so takoj zamude in je pritisk in je v bistvu telefoni, kdaj bo šlo mimo, zakaj ne gre, kako da ne gre in tako naprej, no, tako da takrat, ko so nevihte na letališču, je kar zabavno. Oziroma ni dolg čas. Ja, potem pa mednarodno sodelovanje, no, še to je zelo pomembno. Seveda vreme ne poznamo, ja, ne. Zelo veliko se v letalstvu zadnja leta dela na tem, da bi bili produkti čezmeno usklajeni. Se reče seamless, ne, se pravi brezšivni, ne. Ker v preteklosti seveda vsaka služba je delala zase, nismo imeli niti nekih silnih kontaktov in potem se je vreme na meji dobesedno nehalo. Ne. Ker seveda ni res. Ne. Vremenski sistemi grejo čez meje. Ne. In zaradi tega smo v letalstvu zelo veliko koordiniramo. Ne. Mi imamo podpisane sporazume z vsemi sosednjimi prolajci zračnih prostorov pa meteorološkimi službami in se praktično dnevno slišimo. Ne. Dnevno smo v kontakti s kolegi, ne, in usklajujemo ta opozorila. Poleg tega smo razvili v okviru raznih projektov tudi posebna orodja, ki omogočajo skupinsko delo. Se pravi, lahko, če gleda ta levo zgoraj en produkt, no, to je napoved za Eurocontrol, napoved neviht. Ne. Gleda recimo lepo vidite, kako so bile napovedene nevihte. Recimo v tem delu Slovenije in Avstrije in da tukaj na meji se vreme ne neha. Ne? Ampak gre za isti objekt verjetnosti neviht z neko višino in tako naprej, ki sega v Avstrijo in v Slovenijo pa še malo na Hrvaško. Ne? Se pravi, smo to uskladili kolega v Avstriji, pa en od naših dežurnih meteorologov, pa še kolega na Hrvaško. Ne? In s tem v bistvu dokazujemo, da lahko v bistvu v Evropi delamo tudi skupaj.
Ker dostkrat se nam je učitelj v tej sredini, da ne znamo med sabo sodelovati. Kar seveda dokazujemo, da temu ni tako. No in približno na podoben način deluje tudi projekt eGAFR, o tem bo pa Saša govoril, s tem, da je ta rešitev za Eurocontrol bila v bistvu na podlagi tega idejnega projekta eGAFR, je v bistvu nekako prevzeta, samo da gre za drug tip produkta, no, ampak obstaja orodja, pa osnovni principi so pa približno enake. No. Se pravi, to mednarodno sodelovanje je zelo pomembno v letalstvu in ker seveda letalo ne leti samo znotraj ene države, pa teh notranjih letov je zelo malo, ne. Večinoma se leti mednarodno in pač uporabnike pilota zanima vreme na celi poti, a ne, od točke A do točke B, a ne pa da se vreme na meji kar naenkrat čist obrne v eno drugo smer. A ne. To seveda včasih je mogoče sploh tako, a ne, ampak večinoma pa ni tako. Ker meje so tudi nekako naravno potegnene po nekih gorskih grebenih, počasih to celo drži, a ne, ampak večinoma pa ne. Tako, no, zdaj, če bi kdo rad postal meteorolog, ne, seveda mora najprej narediti drugostopno smer meteorologija na fakulteti za matematiko in fiziko, potem pa mora upraviti varnostna preverjanja, ne, zdravniški pregled, pa je tam ene 12-mesečno usposabljanje pol v letalski šoli, ne, ki je tle na Arso. Sestavljeno je ta v bistvu šolanje iz teoretičnega usposabljanja, se pravi, poleg tega, da se že itak magister meteorologije, to še ni dovolj. Ne. Treba se usposobiti tudi, pa specializirati strogo za področje letalstva. Ne. Se pravi, teoretično usposabljanje, praktično delo, temu se reče on-job training, OJT, pod nadzorom inštruktorja, ne, ki traja 12 mesecev praktično, se pravi, eno leto. Še meteorolog, ki je že končal, ne, vajenc, ne, specializira se za svoje delovno področje. Ne. Se pravi, pa imamo neka teoretična predavanja, tako naprej. Ne. No, po zaključenem tem teoretičnem praktičnem delu sledi izpit. Izpit je sestavljen iz teoretičnega in praktičnega dela. Izvaja se pač pred neko neodvisno komisijo, ki jo sestavljajo Agencija za civilno letalstvo. Po nekaj letih operativnega dela je pa možno pač še pridobiti naziv inštruktorja. Tako nekako poteka to delo. Tako, za konc pa še tale legendarna slika, jaz sem jo toliko zapovedati, ne, tale, to ni Photoshop, no, to je dejanska slika z tiste naše kamere, ki sem prekazal on drog, ne, ki je lomljiv, mislim, prekrasna, no. Hvala za pozornost.